Le kaj bi Marjana Šarca vprašala kolegica, izkušena novinarka, ki je s svojimi intervjuji razgalila osebnosti mnogih pomembnih in zanimivih ljudi, Miša Molk. Dobar večer. Dobar večer želim. Ali se vam je že porodilo kako vprašanje? Ja, marsikaj bi lahko z njim govorila, ker je zelo večplasten človek in razgledan človek. Bi ga pa vprašala, zakaj mu je tako všeč film Clinta Eastwooda Gran Torino. To me pa zanima. No, zdi se, da je Marjan Šarec svojim vodenjem prepričal še najbolj skeptično. Nekateri so dvomili, da se bo kot župan in kot igralec znašel v tej vlogi. Je presenetil tudi vas? Mene osebno ne, je bilo pa res veliko skepse, celo podcenjevan pri njegovi obeh kandidaturah. Jaz mislim, da je zelo, zelo sposoben človek. Bilo je tudi veliko opletanja s Serpentinškom, kot da bi mu to zamerili. Ampak komiki so izjemno resni ljudje, strogi do samih sebe. Tudi on je bil, ko je bil tudi na televiziji v službi, prebral že zjutraj vse časopise, spremljal misli politikov, torej se je identificiral z njimi, kar pomeni, da je tudi prebiral, kaj počnejo. Sicer so pa že od nekdaj bili dvorni norčki tisti, ki so nastavljali ogledalo družbi in vladajočim in vsi so se smejali, samim sebi seveda. Tako da bi se tudi recimo znala v bran postaviti njegove retoriki, kot da ne znamo več sprejemati te preproste elementarne govorice in Marjan Šarec dobro ve in po moje to dela tudi namenoma, kaj ti zaveda se, da Serpentinška razume veliko več ljudi kot visoko intelektualni jezik. Ja, koalicija je sestavljena iz pisane palete prekaljenih politikov. Katere lastnosti mora imeti politik, da spretno krmari med njimi? Ja, bom ostala kar pri Marjanu Šarcu, čeprav je njegovo vladanje še kratke dobe. Ima tudi dobre pogoje, kar se tiče gospodarske rasti, ampak vseeno bi lahko rekla, da ima izjemno dobre živce, to se vidi, da je nezamerljiv in da so mu pomembnejši cilji vlade, kot more biti zamire, glede na to, kaj vse ljudje o njem mislijo in izrečejo. On to pusti ob strani. So pa danes sodobni mediji spremenili, sodobni mediji in družbena omrežja močno spremenili odnos ljudi do politikov in tudi obratno, ne, odnos politikov do ljudi. Kako to doživljate vi? Zelo se strinjam, kajti bili so časi, še v časih Jugoslavije, ko smo politike gledali kot na nekem piedestalu, skoraj so nam bili mistificirani, nedosegljivi, nismo se srečevali po cestah. Dan danes so pa politiki postali že kar del estrade, ponujajo nam svoje zgodbe iz privatnega življenja, slikajo se s psom, povejo, kaj kuhajo, kam hodijo na dopuste, tako da mislim, ne eno, ne drugo ni dobro. Ne to, da smo smatrali, da so nekateri nesmrtniki, niti to, da nam danes politiki ponujajo te podobe vsakdanjega slehernika. Miša Molk, hvala za te zanimive misli. Z veseljem in vse dobro.